V čast rojaku Ignaciju Knoblaharju, po katerem so v Škocjanu poimenovali občinski praznik, nameravajo v starem župnišču urediti stalno muzejsko zbirko, posvečeno velikemu misionarju in raziskovalcu Belega Nila. Kar nekaj pogovorov je že steklo z gospodom doktorjem Markom Frelihom, ki je zaposlen na Etnografskem muzeju v Ljubljani. On je tudi že imel razstavo v Etnografskem muzeju, mislim, da leta 2008. Sedaj si to razstavo želimo tudi stalno razstavo v Škocjanu. Notranji prostori starega župnišča so trenutno v zelo slabem stanju in so potrebni temeljite prenove. Sedaj smo pridobili oziroma bomo pridobili izvajalca, da bo nekako naredil posnetek stanja in v nadaljevanju tudi idejno zasnovo, kako ta dom preurediti. Prenova starega župnišča z veliko kletjo, ki bi jo lahko uporabljali v turistične in protokolarne namene, ne bo majhen finančni zalogaj. Zato bodo skušali dodatna sredstva poiskati na evropskih razpisih. Sam ocenjujem, da je zagotovo vrednost od 100 do 150 tisoč za to preureditev. Nekako sama razstava se pa ocenjuje okrog 30 tisoč evrov. V Škocjanu sicer upajo, da bo ceno stalne razstave skozi pogovore z Etnografskim muzejem mogoče še nekoliko znižati. Glede uporabe župnijskega doma, ki naj bi s prenovo postalo tudi nekakšno stičišče danes delujočih slovenskih misionarjev po svetu, bo treba z lastnico še urediti medsebojna razmerja. Kot je bilo mogoče slišati na zadnji seji občinskega sveta, tamkajšnji župnik načrte občine podpira. Ne bo šlo za odkup. Zagotovo pa, ker bo do sredstva iz občinskega proračuna, da bomo pač sklenili pogodbo o najemu za določeno število let, v tem trenutku še težko rečem. Stalno muzejsko razstavo želijo urediti do julija 2019, ko bodo v Škocjanu praznovali 200-letnico rojstva Ignacija Knoblaharja.